Lepo pozdravljeni in dobrodošli na današnjem dogodku, ki je pripravljen v sklopu izobraževanja za polni um. Poimenovali smo ga Orodja in aplikacije, ki so vam v pomoč pri delu z informacijskimi viri. V množici informacijskih virov, ki so danes na razpolago, je nujna uporaba orodij in aplikacij, ki so nam s svojimi, oziroma ki nam s svojimi funkcionalnostmi olajšajo delo. Poleg avtomatizacije nekaterih procesov pa je pomembna tudi stopnja medsebojne integracije in pa spremljanje uporabe. Univerzitetna knjižnica Maribor ponuja kar nekaj takih orodij, ki olajšajo delo, tako vam kot tudi študentom. In ob tej priložnosti pozdravljam gospoda Miloša Petroviča, ki je bibliotekar v Univerzitetni knjižnici Maribor, skrbi za družboslovje in pa vključevanje novih tehnologij ter aplikacij. Njegovo interesno polje je preplet informacijskih tehnologij in knjižničarstva ter njun vpliv na izobraževanje. Gospod Petrovič, lepo pozdravljeni. Zdravo. Se In slišimo? ja, se slišimo in vam kar predajam besedo. Ja, najlepša hvala, Danilo. Za trenutek bom vklopil kamero. Bo? Ja, se vidimo in slišimo. Tako, da ima moj glas tudi obraz, zdaj pa po priporočilu izklapljam in delim z vami današnjo predstavitev. Samo trenutek. Za trenutek počakati, da vem, kaj se je to zgodilo. Skratka, dokaj se naloži moja aplikacija, gor, samo par besed o današnji predstavitvi. Zamislil sem se jo v dveh delih. V prvem delu bi dejansko pogledali vse te orodja in aplikacije, ki jih ponujamo, oziroma ne samo ponujamo, ki so vam na razpolago za lažje delo z informacijskimi viri. Drugi del predstavitve je pa pravzaprav namenjen neki novosti, ki jo uvajamo oziroma jo želimo uvesti in je zdaj trenutno v testni fazi, se preizkuša v testnem modulu, gre za uporabo učnih gradiv, ki se uporabljajo pri študiju in bi bile na voljo kot posebna aplikacija, hkrati pa pravzaprav tudi aplikacija, ki je integrirana v Moodle. Torej, še samo trenutek. Po prvem delu bi en del namenili tudi vašim vprašanjem, če jih boste imeli, če ne pa tudi na koncu lahko vprašate vse, kar vas zanima, kar se vam zdi zanimivo, kar bi mogoče še želeli, ker bo to dober napotek za naprej. Čeprav imam dosti slajdov, po domače povedano, so v bistvu namenjeni ilustraciji tega, o čemer govorim. Ja, zdaj pa bo. V primeru, da govorim prehitro, kar je moja grda razvada, vas prosim, da me kar Danilo opomni. Torej, skratka. Dogovorjeno. Ja, upam, da se zdaj aplikacija vidi, ne? Mislim, da je moja predstavitev. Torej, ja, tudi vašo predstavitev vidimo. Ja. Ja, ok. Torej, to so tri točke, ki so zelo pomembne in verjamem, da kljub temu, da pišete se v knjižnico, verjamem, da ste vsi pisani. Prav tako pa se mi zdi, da vedno koga najdem, ki pa nima še urejenega oddaljenega dostopa. Kaj pomeni ta oddaljen dostop? Bom podrobneje tudi razložil kasneje, ampak krat to vam pravzaprav pomeni, da imate možnost dostopati od doma, ne samo z računalnika naše univerze, ampak tudi od doma do avtoriziranih virov, ki so na razpolago na univerzi. To dosti krat ljudje ne vedo in se potem čudijo, da doma pravzaprav ne najdejo stvari, kot so jih našli na službenem mestu. Kar zadeva vire,
To je malo tako poetično napisano, ne? Google je dober, Google Scholar je boljši in seveda se hvalimo z našim umnikom, da je najboljši. Kar na nek način seveda drži, je pa tudi res seveda, da če želite biti uspešni, boste morali kombinirati vse tri in to pravzaprav ni zadržkov. Krati na vse to se seveda pa veže in to imam tudi kot nek opomnik vedno, ne? Citiranje, kot poznavanje relevantne literature, dokazovanje intelektualne poštenosti in seveda izogibanje plagiatorstvu kot neka zakonitost za delo v akademskem okolju. Pa začnimo z najlažjimi stvarmi, kje iskati, vemo danes, ne, da so viri dejansko postali zelo kompleksna zadeva. Na naši, vidite, kjer lahko vse brskamo od umnika, posameznih podatkovnih baz, preko aplikacij, kot so Browzin, preko Google Scholar, Googla in pa raziskovalnih vodičev. Kot sem že na začetku dejal, tematika je pravzaprav zelo preprosta, enostavna, lahkotna, marsikaj že veste, marsikaj pa mislim, da vam bo tudi novega. Na? Se pravi, Google, ki ga vsi poznamo, na, je zelo dober, na, išče po celotnem spletu, brezplačen, enostaven za uporabo. Ima zaenkrat še najboljši algoritem, kar mu priznavajo tudi konkurenti. Ampak seveda na, ima tudi neke omejitve, kot so kredibilno zvirajo prešljiva, tudi vsi vemo, rezultati se bojo proste in spozorirane povezave, marsikdaj niti ne boste vedeli. Težko je najti in identificirati znanstvene vire in vsebina ni tako organizirana, kot bi si želeli, recimo. Na. Zato je primeren predvsem za te uradne, primarne vire, kot so razne javne inštitucije, ki dajo na razpolago svoje podatke, statistični uradi, skratka, cel kup takšnih informacijskih virov, za katere je Google zelo primeren. To vsakodnevno življenje vsi ga uporabljamo, sploh ni prašljivo. Na. Seveda pa je prašljivo, na, in to govorim seveda z vidika iskanja primernih informacijskih virov, se pravi znanstvenih, recenziranih. V tem primeru pa seveda ga toplo odsvetujem. Posebej še tiste, ki iščete znanstvene revije preko Googla, ker boste naleteli na cel kup tako imenovanih ugrabljenih revij, kjer ne boste pravzaprav vedeli, da so to revije, niso tisto, za kar se izdajajo. Ne? In lahko nasedete in jim pošljete članek v objavo, kar vam bo seveda prinesla mnogo slabe volje. Skratka, če že uporabljate Google, seveda, tako sem rekel, za primarne in te vire, je pa seveda, uporabljate, da se izognete temu, da boste vsakokrat dobivali po 20-30 milijonov zadetkov, na, vsaj te neke osnovne gumbke, ki so na razpolago, na, če že iščete kakšne slike ali pa videoposnetke, zemljevide, na, izberite te gumbke, sploh pa nastavitve si izberite, recimo napredno iskanje, ker lahko omejite seveda tudi jezikovno, da ne boste dobili cel kup nekih zadetkov z Kitajske, Japonske in tako naprej. Skratka, veste, o čem govorim, predvidevam, da tu ni nobenih težav, za imamo vsi toliko izkušenj, da, ampak vsakemu se pa lahko zgodi svoja nerodnost. Mnogo boljša zadeva je Google Scholar. Tudi on, seveda, ker je brat dvojček Googla, ima en poseben del, na, kjer indeksira širok obseg znanstvene literature, je brezplačen prav tako, tudi enostavno za uporabo, ima dober algoritem. In njegova največja prednost je tale, ta zadnja točka, na, povezal ga je možnost z knjižničnimi viri. To vam bom potem tudi nadaljevanju pokazal, kako je to urejeno na naši univerzi. Google Scholar ima namreč en program s knjižnicami, kjer mu seveda knjižnice dovolijo, da poharvestira, po domače povedano, vse naše vire, seveda ne z temi vsemi dostopi, ki jih imamo, ampak skratka, ve, kaj imamo in to vnese v Google Scholar. Ampak
Njegova velika slabost je, da je omejevanje iskanja je zelo težko, kajti ima majhno število filtrov na razpolago, dosti krat polni tekst ni dostopen in vsebina, tako kot pri Google, ni tako organizirana, kot jo poznamo v urejenih podatkovnih bazah. Ne? Najtežje pa seveda identificirati recenzirane vire. Zato je kar nekaj pomočnikov in to bom tudi na nadaljevanju pokazal. Skratka, če želite, kadar ste spet na računalniku univerze, to ni problem, ker je to že avtomatsko narejeno. Ne? Ampak, kadar želite od doma dostopati preko Google Scholarja, potem morate v njegovih nastavitvah poiskati Library Links, oziroma če imate slovensko verzijo, poiščete povezava na knjižnico in poiščete Univerzo v Mariboru. To izgleda takole. Se pravi, v tale iskalec vnesete Maribor in se vam pokaže Univerza v Mariboru celotno besedilo UM. To odkljukate in ste upravičeni do tega, ko boste iskali v Google Scholarju, to je primer profesor Mernika, vam bo pokazala tele gumbke, kje lahko dobite polni tekst tega besedila. Ne? Kot vidite, poleg tega, da imamo to na univerzi, dostopno je seveda v nekem bi rekel, univerzitetnem repozitoriju, po spodnjem primeru tudi na ResearchGate-u. In če želite dostopati do polnega besedila, morate klikniti tole celotno besedilo, ne klikati na sam članek. Ker sam članek vas spet peljal v nekem, kjer nimate dostopa. Na levi strani vidite te omejevalnike in kot vidite so zelo borni. Ne? To lahko po časovnici samo in po neko, pravzaprav, da vključite patente ali citate, kar je pravzaprav, se pravi, samo tale omejevalnik je. Ne? Nikjer ni, da bi odkljukali, da želite samo recenzirane vire ali kaj podobnega. Ne? Ma pa seveda Google Scholar eno zanimivo stvar in to je pa tale related articles ali ne, podobni članki. S klikom na tole, na ta gumbek boste dobili članke, ki so kakorkoli povezani ali so bili citirani v tem osnovnem članku, ki je na zaslonu, ali kakorkoli so povezani s tem člankom ali po nekih, seveda, po tistem skritnem algoritmu, ki ga ima Google. Ne? To vam dosti krat pride prav, kadar hočete razširiti svojo poizvedbo, pa boste mogoče našli tudi vire, za katere prej niste vedeli, da so. Torej, zakaj pa umnik? Na? Tudi pri umniku. Ne? Išče po specializiranih znanstvenih podatkovnih bazah. To je prva stvar. Druga, za vas je polni tekst brezplačen in tudi za naše študente in zaposlene vse na univerzi. Vsebino in organizirajo in združujo eksperti. To sami veste, da so se podatkovne baze razvile že v 70-ih letih prejšnjega stoletja in od takrat naprej tudi z uporabo umetne inteligence in širjenjem baze so postale zelo močna orodja pri iskanju informacij. Na voljo imamo zelo veliko omejevalnikov, kar je mogoče tudi nekaj postavili na drugi strani proti. In eno zelo enostavno identificiranje recenziranih tekstov, kajti imate na voljo gumbek, kjer samo odkljukate, da želite samo recenzirane peer review tekst. In malo težja navigacija za začetnike pa ravno se veže na tele omejevalnike, ne? Ker jih je tolično število, pravzaprav morate malo naštudirati, kaj vam koristi, kaj vam pa seveda ne koristi. Ne? Ko govorim o različni uporabniški vmesniki, gre predvsem za to, da seveda ta naš umnik sestavlja različne podatkovne baze. Ne? Na neki ravni je seveda to enotno, ne? Ampak če želi, vi imate možnost tudi iskati po posamezni podatkovni bazi. Ne? In kadar boste iskali po eni, ima lahko malo drugačen vmesnik, kot ima druga podatkovna baza. Ne? Naučiti se treba uporabljati te omejevalnike, da dobimo najboljše rezultate, kar je logično. In spet tole poznati je treba bazo, po kateri iščemo. Ne? Vsaka baza ima neke svoje posebnosti, kar se tiče, kar zadeva uporabo ključnih besed, ali ima tudi kontroliran slovar, ali ima predmetne znake, skratka. Treba je posvetiti nekaj časa po samej bazi, ampak glede na to, da je več ali manj delamo na nekem področju, se je tudi to število baz, po katerih brskamo, relativno majhno in vam prije tako znanje prav. Tako izgleda stran z rezultati v našem umniku in kot vidite tukaj na levi strani
so ravno ti omejevalniki. Ne? In če gremo od zgore na vzdol, vidite, ne, da si lahko omejite na celotno besedila, tale gumbek, recenzirane publikacije, zelo pomembno. In pa od spodaj vrste vira, tematika, po posamezni založbi lahko iščete, publikacije, ne, jezik, absolutno omejitev, geografsko področje. Skratka, omejevalnikov je zelo, zelo dosti. Torej, če povzamem, večina virov, ki jih naročam na Univerzi v Mariboru, se nahajajo v Umniku. Za večji nadzor nad iskalno strategijo uporabljate napredno iskanje. Tale samo prvo polje, kot ga ima Google, je pravzaprav slaba izbira. Skratka, za resno delo, za resno iskalno strategijo je treba uporabiti napredno iskanje. Z omejevanjem iskanja, glede na vrsto vira, čas, jezik in polni tekst, izboljšate svojo natančnost. Na. In če je vaš končni cilj polni tekst, vidno izberite, odkljukajte tale polni tekst. Normalno je, da boste dosti krat tudi pravzaprav iskali širše, spoh na začetku, ko pričnete z nekim projektom ali raziskavo, ker želite pravzaprav vedeti, kaj je vse objavljeno in v Umniku je tudi ogromno takšnih tekstov, ker seveda naša univerza ni neskončno bogata, da bi lahko naročala vse vire, ampak v Umniku se nahajajo tudi viri, ki jih nimamo naročene. Je pa jih možno dobiti preko medknjižničnih sposoja, ali to gre za knjigo, ali pa seveda za članek. Ne? In pa zadnje tole, vidno se prijaviti sistem, ker vam to omogoča uporabo dodatnih funkcionalnosti, pa mislim, da je ena od stvari, ki jih marsikdo ne pozna. Kaj to pomeni? Ne? Vi pravzaprav se v Umnik načeloma ne prijavljate, kadar ste na računalniku univerze, kadar ste doma, seveda se morate prijaviti s tistim oddaljenim dostopom, ki vam omogoča sploh dostop, da lahko prijete do polnega teksta. Tale dodatna prijava se nahaja tukaj v desnem zgornjem kotu, ko boste gledali Umnik, zahteva dodatno registracijo. In ta dodatna registracija vam prinese cel kup funkcionalnosti. Namreč, omogoča vam shranjevanje vaših rezultatov iskanj in kar je še pomembne, iskalnih strategij. Sami veste, da delujete na nekem projektu dalj časa in tudi po izvedbe teh informacijskih virov, ki jih potrebujete za delo, izvajate daljšem časovnem obdobju. Seveda, če mine kar nekaj časa, se težko kdo spomni, recimo, na, kako je takrat zastavil ključne besede, kako je iskal, da je dobil te in te rezultate. Na. Ta dodatna funkcionalnost vam omogoča, da vi shranite konkretno iskalno strategijo. Vse to, kar ste iskali, se pravi, kar ste našli, vaše članke, knjige ali karkoli, lahko shranite v mape. Te mape seveda lahko delite tudi z vašimi kolegi, mogoče delate na skupnem projektu, kar je tudi zelo pomembno, lahko skupaj gradite to bazo tekstov in si med sabo to delite. Ne. Drugi dve funkcionalnosti sta, da lahko ustvarite e-poštna opozorila. Jih je kar nekaj. Se pravi, eno izmed takih, ki je zelo pomembna, je, da si vi lahko nastavite časovnico in nastavitev, recimo, da vam vašo iskalno strategijo, ki ste jo shranili, Umnik avtomatsko ponavlja periodično za neko časovno obdobje, ki ste ga sami določili, da je to vsak teden na 14 dni, na 3 mesece, to je vaša odločitev, tudi polje, na katerem delujete, bolje poznate, veste, kako pogosto izhajajo revije, čeprav niso revije edini vir vaših informacij. No? In podobno je tudi zadnja, na, da lahko dostopate do shranjenih raziskav nadaljavo. Na. Tudi to je pomembna funkcionalnost, na, odpadajo potem razno razni ključki in tako naprej, ker imate vse to shranjeno v Umniku, in do katerega pa lahko dostopate v torej koli, kjer imate dostop do interneta. Torej, to je ena izmed takih stvari, ki se mi zdi, da si jih je vredno zapomniti in uporabiti. Torej, še da mogoče pokažem, to, kako izgleda ta osebna mapa, v kateri to shranjujete. Na levi strani imate prikazano vire informacij, se pravi, so to slike, članki, video, posnetki, e-knjige. Vam bo to shranjevalo po glede na medij, ki je. Na. Tudi od spodaj vidite opozorila za iskanje. Na. Tudi jaz sicer nimam vklopljeno, ampak shranjene iskanje imam pa 3 recimo. Na. In tole so pa te mape, ki jih lahko tudi
mislim, da ni omejitve, koliko map lahko imate, vsi te vaše poizvedbe lahko shranjujete. Se pravi, ko vi naredite neko poizvedbo z dobro iskalno strategijo, shranite to v svojo mapo in vam je potem na razpolago. Kasneje, ko boste se vrnili k temu, lahko to strategijo ponovite ali pa jo tudi izboljšate, kar vam bo prineslo nove rezultate, nove informacijske vire. In na desni strani zgoraj so pa klasični gumbki, se pravi, vse to lahko natisnete, pošljete po e-pošti, shranite na vaš računalnik ali izvozite v EndNote ali Mendeley ali karkoli že uporabljate za kot orodje za citiranje. Torej, to je tale oddaljen dostop za tiste, ki še mogoče ne vedo. To si uredite v vaši knjižnici, lahko tudi pri nas. Sestavljeno iz uporabniškega imena, ki ga tvori ukm.številka vaše izkaznice, afnalibrom.si. Torej, pogoji za oddaljen dostop pa so klasični pogoji, da imate veljavn status študenta, zaposlenega na Univerzi Mariboru, da imate veljavno članstvo v knjižnici in da imate izbrano osebno geslo, ki si ga določite v vaši knjižnici za storitev Moja knjižnica ali Librom. Da seveda nimate dolgov in da ne kršite pravil, ki veljajo v omrežju Edurom ali Librom. Torej, za vse tiste, ki še tega nimajo, bi toplo to priporočal. Naslednja aplikacija je Browzin, ki ga imamo tudi že nekaj let na univerzi in v določenih krogih se je že razširil. Je pa še veliko, bi rekel, ljudi ne pozna te aplikacije. Tudi, kar deluje, to je aplikacija za delo znanstvenimi revijami. Deluje na tablicah, mobilnih telefonih, na miznih računalnikih. Se pravi, kadar ste spet na univerzitetni mreži in na vašem namiznem računalniku, brskalniku, vtipkate browzin.com, boste brez kakšnih dodatnih zadev prišli do aplikacije. Za tablice, mobilne telefone pa seveda velja, da morate kot prvo si najprej naložiti aplikacijo, če uporabljate Apple z Apple Store ali pa Android, skratka iz trgovine. Ko naložite, pa si seveda morate odnesti te povelilnice, o katerih smo prej govorili, se pravi ta za oddaljen dostop. Tako izgleda, zdaj prva stran, ko boste vtipkali browzin.com, na levi strani so discipline znanstvene, od zgore imate iskalec, kadar želite iskati revijo po naslovu, po tematiki ali celo, če imate ESSN. In tako izgleda potem določena disciplina, ko se odpre, recimo tole temeljni seznam medicinskih naslovov, kot primer. Mislim, da je zelo privlačno zadeva in lahko imate možnost sortiranja po abecedi in kar je za vas mogoče še pomembno je po rangu revije. Kot vidite tukaj, je tale SJR, gre od najvišjega proti najnižjemu, boste takoj videli, katere revije imajo visok rang in to vsi vemo, kaj pomeni. Konkretno na ravni neke revije pa boste dobili naslednje podatke. Se pravi, na levi strani imate seznam letnic, kdaj je revija dostopna in od zgoraj tole rumeno polje je nažalost na naši univerzi, tako sem že prej dejal. Kaj je mama? Nekdo mamo išče. Dobro. Tole rumeno polje vas upozarja, da nimamo neskončno denarja in so nekatere revije nažalost dostopne omejeno. Se pravi, ali imamo embargo leto, dve ali celo več. Čeprav arhive pa seveda na razpolago. In tukaj so seveda tile značilni gumbki, kot vidite, za tale članek imate možnost trajne povezave na ta članek, ali si shranite v mapo, ali citirate, ali delite s svojimi kolegi. Še dodatna funkcionalnost je podobno kot pri umniku. Z dodatno prijavo lahko dostopate do tako imenovane poličnice, oziroma to seveda ni prevedeno, bookshelf. Kaj to pomeni? Ta bookshelf ali poličnica je razdeljena na štiri, v bistvu matrica 4x4x4. To pomeni, da imate štiri temeljne predale,
na katerih imate 4 police in na vsako polico si lahko shranite 4 revije. Se pravi, do 64 revij si vi lahko shranite na to polico, kar pomeni, da so to te revije v vašem ožjem interesu. In tele rdeče male številkice, da, ki so gore da, na sami reviji, vam kažejo, koliko člankov niste prebrali. Da. Se pravi, ko pridejo novi članki, vas avtomatsko opozori, da so na voljo. In to vidite tudi na vaši tablici ali telefonu. In je to opozorilo, da že dolgo se niste lotili te revije in je čas, da pogledate kaj novega. Poleg poličnice pa seveda obstajajo tudi My Articles ali Moji članki, kjer si pa lahko vse te posamezne članke, ki so vam seveda zanimivi, shranite. Tako da mislim, da je to aplikacija, ne zdaj, da bi ravno morali na telefonu delati, ampak vedno vam pride lahko prav in pa mislim, da je dovolj privlačna in zanimiva, da je hkrati tudi uporabna. To brez dvoma, ker ima dostop do polnih tekstov, koliko jih pač imamo. Naslednja zadeva, ker vem, da je tudi nekaj medicincev prijavljenih, sem se odločil, da prikažem PubMed. PubMed je doživel ravno za časa pandemije ne samo totalno prenovo, ampak nadomestitev starega iskalnika. Se pravi, maja so nadomestili stari PubMed z novim. Poleg teh novosti, ki so jih peljali na ravni vmesnika, je ena temeljna novost, kot vidite v naslovni vrstici, to je tale povezava. Objavili smo jo tudi na naših raziskovalnih vodičih, boste potem tudi videli, kje je, lahko si jo tudi zapišete, ampak skratka. Če želite, mi smo povezali PubMed z našimi viri. To pomeni, da morate dostopati točno preko te povezave. Ne? Ne iti neposredno na PubMed, vidite, do poševnice, ker tam vam ne bo prikazalo, kaj je vse dostopno. Ne? Se pravi, zelo pomemben je tale zadnji del, vprašaj o tool, je ECU, Marlib. To je v bistvu naša koda, s katera PubMed ve, da imamo ta vir tudi na naši univerzi in vam bo na ravni članka pokazal ikono, podobno kot smo prej videli pri Google Scholarju, to je celotno besedilo uma. Tako izgleda tole. Ko ste na ravni članka, se pokažejo ikone, kje je ta tekst dosegljiv. Ne? Poleg tega, da je dosegljivo tudi pri nas, imate tudi možnost nekaterih drugih ikon, ki ne pomenijo vedno, da imate vi dostop do tega. Ne? Potem bom pokazal, kateri pa so tisti mali pomočniki, ki vam lahko pokažejo tudi, kaj je tudi drugače dostopno. Skratka, katere so pa novosti na ravni vmesnika. Ne? Zdaj je možno videti tudi seveda povzetek na strani z rezultati, kar prej seveda ni bilo možno. PubMed je bil zelo pravzaprav imel revn, narekovaj, vmesnik, ne? Zelo malo podatkov, z kateri bi lahko vi tako razbrali, a vam je to pomislili. Ne? Potem, kot vidite, povezave, možno je do 5 knjižničnih ikon, taktične ikone, kot imamo mi, so možne tudi tukaj. Na? In pa seveda tole, citiranje, deljenje, shranjevanje med priljubljene. Za tale favorites, na? Boste tudi morali se pravzaprav prijaviti, tudi PubMed pozna prijavo. Na? To je vse skupaj brezplačno, tako da sploh ni problem. Omogoča vam pa seveda podobne stvari, kot smo prej že govorili, razne shranjevanja in tak naprej. Na? In pa seveda zdaj omogoča tudi deljenje preko socialnih družbenih omrežij, no, kot je Twitter, Facebook, in pa shranjevanje trajne povezave na ta članek. Torej, tudi omogoča sedaj neposredno citiranje, kar prej tudi seveda ni bilo, je bila cela umetnost. No, imate možnost v 4 načinih, AMA, 2 sta medicinska, en je APA, splošnina, tako naprej. No. Ena še dodatna, mogoče malo nekomu zanimiva, je tale funkcionalnost, če grete z miško preko številke zadetka na tej desni strani, vam prikaže že abstrakt in naslov naslednjega. Na, se pravi, ko ste vi na ravni članka, ne rabite iti spet na vse zadetke, ampak lahko že pogledate, kaj je naslednji. Na. Tako, zdaj prihajamo na tiste majhne pomočnike, ki vam lahko delo olajšajo na ta način pravzaprav, da enkrat, ko jih vključite,
ne rabite o njih potem kaj dosti razmišljati. Ne. To so tele ikonce, ki se pojavijo v brskalniku. Zdaj, ko govorimo o brskalnikih, moram razočarati tiste, ki uporabljajo Internet Explorer, ki je sploh pravzaprav že izven vseh dogajanj, potem pri Apple kdor uporablja Safari. Safari je dokaj zaprt za takšne razširitve in je to v bistvu priporočilo za Chrome in Firefox, ki sta to dokaj odprto dostopna. Se pravi, kaj so tele ikonce? Na. To so v bistvu razširitve, ki si jih naložite iz, koji to so Chrome ali pa Firefoxove extensions ali razširitve, na, s katerimi omogočite te funkcionalnosti. Na. Se pravi, govoril bom zdaj predvsem, ker jih je teh razširitev ogromno. Na. Jaz izbral tele, ki jih tudi mi priporočamo, ampak to seveda ni razlog, ker se vsak dan pojavljajo tudi novi, da če najdete kaj novega, na, lahko tudi to uporabite. Na. Lipki Nomad je v bistvu razširitev, ki je razvil ta ponudnik aplikacije Browzin, o katerem smo prej govorili. Ampak seveda, dan danes se vsi na nek način nadijo neke te povezave na naše vire in vam omogoča dostop do celotnih besedil, prosto dostopnih, ter naših naročniških elektronskih člankov z enim klikom. Na. Potem boste videli primere, zato pravim, da imam dosti slajdov, kako to izgleda. Na. Podobno je Copernio. Na. Copernio tudi to omogoča. Na. Novost, prejšnji teden so posodobili Google Scholar button. To se pravi, to je en gumbek, ki vam omogoča, da ne rabite iti na Google Scholar stran, ampak kar s klikom na to ikonco se vam odpre polje, kjer lahko poiščete nek članek. Se pravi, ne zapuščate te spletne strani nekateri stran. Na. Potem je Unpaywall in Open Access button. Na, se pravi, to pa išče prosto dostopne različice celotnih besedil. Na. Morate vedeti, na, da razlika je med odprto dostopnimi, prosto dostopnimi in tako naprej. Ampak, če imate vklopljene te razširitve in za pomoč, zdaj, da vam kolegica Brina Klemenčič je naredila en odličen vodič na to temo, dostop do elektronskih virov. Moram reči, da je ena najbolj obiskanih strani na naših raziskovalnih vodičih, kjer imate za vsako to razširitev opisano podrobno, katere brskalnike podpira, kakšno registracijo potrebujete, kaj vam omogoča, kaj morate vse narediti, se pravi po korakih, pravzaprav, da boste to funkcionalno spravili v življenje. Na. Torej, tudi je kar nekaj, še vidite tukaj Lazy Scholar, Lipix, Core Discovery, skratka teh pomočnikov je kar nekaj. Na. To je pa spletna stran tega vodiča. Naši vodiči se nahajajo na dopoštevnice, se pravi libguides.ukm.uma.si, kjer je domača stran. Za poštevnico pa če dodate viri, boste prišli do te spletne strani. Glede na to, da se današnja predstavitev snema in da bom kasneje dal pravzaprav celotno predstavitev v PowerPointu na razpolago Danilotu, da si jo lahko tudi sva potegnete, če želite, vam ni treba tega zapisovati. No, poglejte primer, recimo, da, v Chromu imam vklopljen Lipki Nomad in Copernio in iščem po PubMedu. Kaj se mi zdaj prikaže? Recimo, kot vidite, da, tele ikonce View PDF od Copernia ali pa od Lipkia Access Options, Download PDF, pomeni, da, kadar je Download ali pa View, potem to že pomeni, da ste vi dobili poln tekst. Pri Lipki Nomadu Access Options tega ne pomeni vedno. Na. To zna se zgoditi, da boste naletili na revijo, ki jo sicer im imamo, ampak je mogoče ta članek ravno v tistem delu, ko je embargo in pravzaprav boste ga morali naročiti po. Če pogledate spodnji primer, kjer imate Lipki Download PDF pa View Complete Issue. Na. Ko sem rekel, je to povezano z browzinom. Na. Zdaj vidite tale članek, ampak vas zanima, kaj je bilo pa v tej reviji še takrat pisanega. In če kliknete na View Complete Issue, vas bo peljal v browsing, kjer boste videli
tisto revijo, letnik, številka konkretno, in boste videli, če še kaj drugega, mogoče, mogoče je bila celo tematska številka, tudi to je pomembna zadeva. Na? Torej, to je tale pa gumbe, Google Scholar gumb, kot ga vidite tukaj zgoraj. V to iskalno polje vnesete tale članek in vam pokaže točno, kje boste dobili ta članek. Na? Tudi pri nas in pa v arhivu. No, ampak seveda, ko govorim seveda o tem, na, kako zlahka dobimo nekatere stvari, na, hudič vedno tiči v podrobnostih. Na, in tako kot nobena stvar na svetu ni perfektna, na, tudi tu, kjer imate za upraviti z več 10 milijonov informacijskimi viri, prihaja do razno raznih problemov zaradi ali založniške prakse, da vam preprosto neko stvar v paketu ukinejo, pa vas niso obvestili, ali vaš ponudnik ni ga. Skratka, zgodi se recimo, na, kot vidite, na, tu imamo 4 članke, recimo, iz, ki smo iskali preko Google Scholarja in posod na desni strani vidimo, da imamo celo, ne samo en, ampak celo po 2 dostopa, na, preko celotnega besedila, se pravi v umniku ali pa preko določenih organizacij. Skratka, ampak tule je pa en članek, ki pa ima prazna, na? Kar po logiki pomeni, da nimate, ni možno priti do tega članka. Zdaj se pa lahko vrnemo nazaj na Google, ki smo ga malo pokritizirali, malo pa pohvalili in smo to, ta članek naslov vnesli v Google. In kaj nam je Google dal? Na prvem mestu ResearchGate, na drugem mestu Semantic Scholar in na tretjem mestu. In potem gremo gledati, na? Kaj to pomeni. Gremo na ResearchGate. Vidimo, da so avtori tega članka člani te skupnosti in da ponujajo tudi na preprint tega članka. Na? Se pravi, request file PDF in je to že ena stvar, do katere lahko pridemo. Semantic Scholar, na prvi pogled, kot vidite od spoda v levem kotu, je ta kopernija, ki pravi, da PDF-ja ni naša. Na? Ampak Semantic Scholar ima tale gumbek, ki vas pelje tole. In spet pridete pravzaprav do polnega članka. Na? Tako da, v tem primeru priporočam, ko boste naleteli na, na kakšen tak problem, da, da si srčno želite nek članek, pa, pa ga nikjer ne najdete kot prosto dostopnega ali pa na, vam dostopnega, na? Vse priporočamo, se pravi, obrnite se na knjižnico, da vam probamo mi poiskati. Tem lahko vam povem tudi recimo, na, zakaj je dobro včasih, na, in eno stvar je, ki je nisem pri teh vseh silnih informacijskih virov navajal, na, to so repozitoriji univerz. Tudi mi imamo tak repozitorij. Ugotavljal sem recimo, na, da se skriva tam pravo bogatstvo. Na. Vi veste, da če objavite članek v reviji, na, imate neko empirično raziskavo, na primer, nek anketen vprašalnik ste imeli, na seveda boste vi poročali o rezultatih in tako naprej, ampak v reviji ne bo objavljen ta anketni vprašalnik. In enkrat sem imel ravno primer, ko sem potem pogledal, kdo je avtor, v tem primeru je bila avtorica raziskave, kjer je govorila seveda, da ima anketen vprašalnik, ampak potem sem pa šel na njeno univerzo, njena afiliacija in v repozitoriju te univerze našel ne samo ta preprint tega članka, ampak tudi kompletno raziskovalne podatke, od anketnega vprašalnika naprej. Se pravi, dosti krat se skrivajo te stvari in so tudi, mogoče Google tudi sicer niso skrite, na, ampak kot veste, na, če vi date neko tako poizvedbo, pa dobite 40 milijonov zadetkov, na, je to lahko na neki 34 strani, do katere nihče nikoli ne pride. In to je največji problem pri Google, na, obilje teh podatkov, hkrati pa zelo poenostavljene poizvedbe. Ok, torej, to bi bil zdaj prvi del okoli teh orodij, aplikacij in tako pravim, upam, da ste slišali kaj zanimivega, zdaj pa, če je kako vprašanje, bom z veseljem odgovoril zdaj. Danila? Ja, pozdravljeni. Danilo se je žal moral udeležiti enega drugega dogodka, tako da bom jaz zaključila.
V klepetu ni nobenega vprašanja. Če ima kdo kakšno vprašanje, naj si vklopi mikrofon in če želi tudi kamero, ali pa naj napiše v klepet. Ne? Sej, ni nobene, se pravim. V bistvu je to, tako kot sem že na začetku dal, ilustrativnega značaja. Ne? Ni nekaj zdaj predvidevam, da je večina stvari sicer znana publiki, ampak tako kot pravim. Dobro, potem predlagam, da preidemo na drugi del. Predlog naše knjižnice za dostop do študijske literature. Torej, na nek način bo to potekalo tako, ne? Najprej bi malo opisal stanje, ki trenutno prevladuje, potem predlagano rešitev in pa prednosti te aplikacije, ki je lahko samostojna, to moram poudariti, lahko je samostojna, zato je primerna tudi za tiste, ki Moodla sicer ne uporabljajo, ne? Čeprav, dobro, se pravi, možno ga uporabljati samostojno ali pa v povezavi z Moodlom. Torej, sistem, glavna slabost sedanjega sistema je, da ta ne obstaja. Ne? Se pravi, Univerza v Mariboru nima neke enovite rešitve za učna gradiva. Prepuščena je vsaki fakulteti, da ta problem rešuje po svoje. Potem, ko smo šli malo gledati po spletnih straneh, ne, vidimo, da so ti viri težko najdljivi. Tam, kjer so navedene nekatere povezave, vidimo, da pravzaprav dosti jih tudi več ne deluje, ker nihče tega ne ažurira. Gradivo tako ni na razpolago, ker ni povezave ne s knjižničnim sistemom, ne z Moodlom. In pa pogledal sem se nekaj raziskav na to temo po svetu, kjer ugotavljajo, da študenti težko najdejo vse potrebne informacije o obvezni in priporočeni literaturi, po nekaterih tudi ocene okoli 50%. Jaz verjamem, glede na izkušnje, ki jih imamo v knjižnici, ko prihajajo študentje iskati gradiva in jih potem malo intervjuvamo, kaj potrebujejo, zakaj potrebujejo. Dosti krat nima jasne predstave, kaj se od njih, katera literatura se od njih zahteva. Ta seveda problem zadeva tudi knjižnica, ne? Ker s tem, ko pravzaprav ne vemo, kaj se vse uporablja, knjižnica težko izvršuje svoje funkcije, ki so vezane na podporo učnemu procesu. Ne? Mi nimamo podatka, katero gradivo nabavi za koliko študentov in koliko izvodov. Ne? Dobro, pustimo koliko izvodov, ne? Ker spet pravim, na žalost je vsako leto slabše, kar se tiče finančnega dela. Ne? Bi morali bistveno več nabavljati temeljne študijske literature, vendar nam to finance ne omogočajo. Ampak tudi ta drugi del ni zanemarljiv. Res je sicer, da govorim bolj s pogledom iz univerzitetne knjižnice. Ne? Mi nismo vezani na posamezno fakulteto. Ampak po drugi strani seveda zelo tesno sodelujemo z našimi kolegi in kolegicami na fakultetnih knjižnicah. Kljub temu pa to ni pravi, bi rekel, pravi način, pravi sistem, da se ti podatki, ne? Tudi one same mogoče ne vejo oziroma ne vedo, koliko študentov je vpisano na določen program, pri določenem predmetu, koliko jih ne, potrebuje, koliko izvodov bi bilo potrebno, vsaj minimalni neki standard, vsaj en izvod na 20 študentov, nekaj takega. Ne. In pa seveda to vse skupaj potem pripelje do tega, da so pogoste kršitve avtorskih pravic, no, od pustimo zdaj, fotokopiranja do zdaj, skeniranja in tako naprej. In te kršitve so seveda tako na strani študentov, kot tudi na strani profesorjev. Mislim, da bi se morali vsi zavedati in letos smo že imeli tako izobraževanje od Maje Jenčič-Bogatajeve, naše strokovnjakinje za avtorsko pravo, no, da se pravzaprav dnevno mnogo preveč se krši v Sloveniji. No, se pravi, nimamo te ravno zavesti o primerni uporabi avtorsko zaščitenih gradiv. Zdaj, ključne točke, ki so nas vodile pri tem, da smo iskali neko možnost, neko rešitev, je tale, no, najprej finance. No. Ne vem, če veste, ampak podatko iz leta 2018 je na Univerzi v Mariboru letni vložek za tiskanje elektronske vire nekaj več kot 800 tisoč evrov. To je zelo, zelo velik denar.
še večja ta številka postane, če ne, pomislimo, da se pravzaprav to gradivo potem ne uporablja v širše, kot bi se pravzaprav lahko. Tu moram spet malo opozoriti, ker mi tu spremljamo statistike uporabe gradiva v umniku. Moram reči, da ne moremo biti najbolj zadovoljni številkami, če se primerjamo s primerljivimi univerzami. Tudi mnogo profesorjev, niti študentov seveda, ker niso na to napoteni, ne ve, da imamo v umniku preko 140 tisoč elektronskih knjig. Ne? In to je eno bogatstvo, ki bi bilo dobro tudi izkoristiti, če je že na razpolago. Ne? Torej, druga točka je nadzor. Ne? Nadzor v smislu, ne? Da s tem, ko poznamo podatke, tako sem že prej omenjal število študentov, kaj potrebujejo, predvsem, ne? Katero je to gradivo, ki ga potrebujejo, lažje izvršujemo nabavno funkcijo. In pa profesori lahko spremljajo uporabo gradiva. Ne? Zato aplikacijo je omogočena na neki taki osnovni ravni, neka osnovna statistična slika uporabe. Ne? Kar je potem lahko tudi en dober podatek, ne? Koliko se je gradivo uporabljalo, ali je potrebno kaj spremeniti ali ne. Skratka, neke osnovne stvari so. Ne? In pa avtorske pravice, ne? Če imate vi dostop do avtoriziranih gradiv, ne? Če je to vam na voljo, ne? Potem se seveda ne boste lotili iskanja nekih legalnih ali pollegalnih variant, oziroma nelegalnih ali pollegalnih variant. Ne? In s tem spoštovanje avtorskih pravic pri uporabi virov bolj spoštovano, čeprav seveda še ni vidno zagotovljeno, ne? Se veste, ne? Te vire morate potem primerno tudi uporabiti pri vašem delu. Skratka, da korenine tega segajo globoko, ne? Sem tukaj vam prikazujem načrt za izboljšanje delovanja Univerze v Mariboru, ki ga je Univerza sprejela leta 2014 in takrat je zapisala tole v tem kvadratku, ne? Da bi bilo potrebno spostaviti ažurni interaktivni centralni seznam obvezne in priporočljive študijske literature, urejen po predmetih in povezan s knjižničnim sistemom in e-učno zbirko. Se pravi, to nam je bilo vodilo, ampak v tem času so se zamenjali trije rektorje, ne? Nekaj prorektorjev in komaj smo načeli neke pogovore z enim, je prišlo že do menjave in potem, no, skratka, danes smo tu, kjer smo. Zdaj smo pa tik pred tem. No? In tudi tale 17. standard, ki je naveden v merilih za akreditacijo in zunanjo evalvacijo visokošolskih zavodov, navaja, na, da se presoja tudi dostopnost gradiva in dostop do baz podatkov, kar mislim, da oboje skupaj nam daje dovolj temeljev, da vidimo pravzaprav, da takšno aplikacijo potrebujemo. Torej, to mislim, da je večini znano, na, učna enota, predmeta. To je samo kot en izmed mnogih primerov. Zdaj želim samo ilustrirati določene stvari in mi to pač služi kot en. Na. Vsi vemo, kaj učna enota zahteva, na, kako je razdeljena. Tukaj gre za primer predmeta na podiplomskem študijskem programu biomedicinske tehnologije iz leta za šolsko leto 2019-2020. Ne? Spodaj je, kot je v navadi, navedena temeljna študijska literatura. Malo sem ven potegnil, da se bo to lažje videlo. In kaj nam najprej pade v oči, ne? So te letnice. Ne? Zdaj tega ne govorim zato, ker bi bila to namenjena kritika, ker to, kar profesor predpiše, ne, če predpiše tako literaturo, že ve zakaj, recimo. Ne. Kaj pa predstavlja problem z knjižničnega vidika, je pa seveda, da zagotoviti literaturo, ki je stara 30 let, je skoraj nemogoče. Ne. Se pravi, če je nekaj predvideno kot temeljni študijski vir iz leta 93 ali pa iz leta 90, ne, je preprosto več ni na trgu, ne obstaja. In ko sem šel pogledati za vseh teh pet knjig, kakšna je dostopnost do Slovenije, moram reči tako. Ne? Na Univerzi v Mariboru je samo ena knjiga na tehnički fakulteti. Ostale so vse ali na inštitutu Jožef Štefan ali pa na fakulteti za polimere v Slovenj Gradcu. Se pravi, niti, ne, se pravi, od štirih samo ena knjiga v Mariboru. Ne? In samo en izvod te knjige obstaja v celotni Sloveniji. Kako boste vi zdaj zagotovili, da bo študenti, tudi če jih imate samo pet, prišli vsi lepo na vrsto za to knjigo? Ne?
Skratka, to je en izmed takih problemov, ki na katerega je vredno opozoriti. Ne? Se pravi, tudi če je ta učna enota za to študijsko leto, bi morala biti po našem mnenju ažurirana. Saj, in pravzaprav gradiva bi morala biti takšna, da bi bila na Univerzi v Mariboru absolutno nujno potrebna, vsaj en izvod. Ne? Zdaj, izhajali smo, ne? Kaj pravzaprav pa že na Univerzi v Mariboru imamo. Ne? Informacijski viri kot nek podsistem izobraževanja in raziskovanja. Ne? Tukaj mi fali sicer nekaj. No, se pravi, kot sem že omenil, umnik, browsing, en noda, sicer nisem posebej izpostavljal, ampak to je ena izmed aplikacij, prvič vam je zastoj na razpolago na Univerzi v Mariboru, je zelo, zelo dobra aplikacija, ki je brez katere pravzaprav ne morete delati. Ne? Ali je to en not ali Mendeley, sicer je vaš izbor ali pa Zotero, ampak glede na to, da je ta aplikacija vam brezplačno na razpolago, je mislim, da je vredno to se z njo ukvarjati in jo uporabljati. Zdaj, služi vam lahko tudi kot lasten repozitorij vseh teh polnih tekstov, ki jih shranjujete in jih boste potrebovali potem pri pisanju članka ali pa kakšnega dela. Četrta bi pomorala pisati raziskovalni vodiči, ne, ki je aplikacija za informacijsko podporo študijo. In zdaj vam v predstavo, pravzaprav, ne, ker gre za aplikacijo, ki ima več modulov. En izmed njih so tudi ta učna gradiva. Ampak zdaj v tem trenutku vidite našo domačo stran raziskovalnih vodičev, na kateri imate okence za iskanje. Kot vidite zgoraj, lahko iščete neposredno tukaj v umniku, potem tudi v digitalni knjižnici, lahko iščete po browsingu in po repozitoriju UKM-a. Se pravi, na enem mestu imate kar 4 možnosti iskanja. Ne? Potem, kar se mi zdi zelo pomembno in kjer vidim pravzaprav največji problem, je pojavnost knjižnice na ravni univerze. Ne? Mi smo pravzaprav zelo skriti, tako kot so pravzaprav knjižnice marsikje zelo skrite, ne? Naša sicer ne, ne? Smo v centru kampusa, ampak dejansko pa na spletu redko kdo doseže knjižnico preko v 2 korakih. Se pravi, smo preveč skriti, ne? In zato izpadajo take zadeve, kaj ti mi ponujamo na tedenski osnovi razno izobraževanja, ki smo jih prej izvajali sicer živo, zdaj pa jih izvajamo preko Teamsov ali po želje tudi preko Zooma in gredo mimo študentov in mimo profesorjev. Ne? Imamo ustvarjenih preko 50 vodičev, 60 tako rekoč, za različne discipline. Zdaj morate nekaj vedeti, ne? Kaj pomeni to raziskovalni vodič. Ne? To je v bistvu namenjen predvsem informacijskim virom. Ne? Recimo, raziskovalni vodič za sociologijo vsebuje temeljne sociološke vire, potem razne novosti z področja sociologije, ki jih spremlja dotični referent v univerzitetni knjižnici, v tem primeru sem to jaz. In potem ima tudi dodatno vsak vodič dostop do vodiča za uporabo EndNota. Tudi to, kot če pogledate tukaj med priljubljenimi vodiči, moram reči, da je to imajo več kot 1000 zadetkov vsi tile vodiči, recimo. Na. Imate tudi, kako uporabljati EndNote, na. Kako uporabljati Zotero, digitalna knjižnica obiskana, dostop do elektronskih virov, ki sem ga prej omenjal, je na drugem mestu. To so praktični vodiči, na. Ampak imamo ustvarjene tudi vodiče za vsako disciplino, ki v bistvu pokrivajo samo osnovne informacijske vire. Na. To zdaj ni vodič po disciplini v tem smislu, na, da bi se mi na nek način poučevali to disciplino. Ne, mi poiščemo samo informacijske vire z tega področja. Na. Torej, in potem seveda imate tudi dostop, neposreden dostop do vseh naših elektronskih virov, ki se jim prej to pozgleda takole recimo. Na. Zelo lepo urejen seznam vseh podatkovnih baz, vsega, kar se nahaja v umniku. Kot ste videli od zgoraj, imate tudi iskalno okence, ki lahko iščete, lahko si sortirate, imate po abecedi, pri vsakem tem pri podatkovni bazi imate napisano, kakve vrste dostop je. In kar je najbolj pomembno,
mogoče sem prej pozabil tudi izpostaviti, recimo, ne, kje nastajajo problemi. Ne. Nekdo od doma dostopa si reče, aha, mi imamo Springer založbo, ne, imamo to preko njih in gre neposredno na Springer stran, ne, stran Springer založbe. Ne. In tam poišče neko zadevo in ugotovi, da mora to plačati. Ne. Če bi pa šel seveda preko naše povezave ne, v elektronskih virih, ne, mi imamo pa vse povezave opremljene z ezaproksijem, se pravi z povezavo, ki pove, da smo avtorizirani za določen vir. Se pravi, če boste iz naših elektronskih virov dostopali na Springer, boste dobili vse tisto, kar je na razpolago vam in kar je kupila Univerza v Mariboru. To je seveda zmanjša vse tisto vašo frustracijo, ne, ko iščete na drugačen način. Ne. Krati je tudi noter kar nekaj odprto dostopnih virov, prosto dostopnih in tak naprej. Ne. In pa seveda imate tudi obvestila, ki jih sicer dajemo tudi na spletno stran naše knjižnice, o recimo novih elektronskih virih, ki so na razpolago, o testnih obdobjih in tako naprej. Ampak skratka, na enem mestu imate pravzaprav kar obilje informacij, ki so vezane na akademsko sfero. Potem naslednja stvar, ki se nahaja na tej domači strani, je pa to, o čemer je pravzaprav zdaj govore. No? Iščete učna gradivja. Zdaj, govorim seveda o tem, to je, še enkrat poudarjam, v testni fazi. Mi zdaj to preizkušamo, gledamo, ampak je že v bistvu sedaj videti, recimo. No? Ko kliknete, lahko iščete tu po iskalcu, po številki predmeta, enkrat, ko bo, po profesor in tak naprej. No? Se pravi, to vas pelje na spletno stran, kjer so zbrani vsi ti predmeti. No? Vidite tukaj. No? Da vas ne moti to od spodaj, no? za potrebe tega testa sem jaz izmišljeval šifre predmetov. No? Potem, dobro, naslovi, imena predmetov in nosilci so, no? Ampak glih toliko, da sem neko vsebino dodal noter. Ne? Lahko gledate tudi po nosilcu predmeta. Lahko tudi po, je možno tudi po semestru, recimo, ne? Kaj, kateri predmeti so aktivni v zimskem semestru, kateri so v letnem semestru in tako naprej. In pa, zdaj trenutno imamo sicer po temi, ampak razmišljamo, da bi na tem mestu dali po fakultetah. Se pravi, da boste imeli na enem mestu zbrane vse fakultete in boste videli, kateri vsi predmeti se nahajajo tam. Torej, kako pa bi pravzaprav potekal, kako poteka proces? Tukaj desno je zahtevek za učna gradiva. S klikom na to povezavo pridete do elektronskega obrazca. Na. Moram povedati takole. Na. Enkrat, slej ko prej se bom mojel dogovoriti in verjetno bo obstajalo več načinov. Na. En izmed teh je tale, ki vam ga zdaj prikazujem. To se pravi, sami preko dostopa z elektronskim obrazcem vnesete vse podatke, ki so potrebni za vire, ki jih želite dati kot obvezno, dodatno ali nadaljnje branje pri vašem predmetu. Na. Se pravi, prvo, kaj boste morali napisati, je tole. Na. Vaše ime, priimek, vaše elektronsko pošto. Druga stvar je informacija o predmetu. Zdaj, seveda, če že imate predmet ustvarjen, se vam bo pokazal v spustnem meniju in ga boste samo izbrali. Če ga še nimate, ga pa boste ustvarili. In to v bistvu je stvar enega koraka. Na. Se pravi, kar je za nas pomembno, na. In sedaj je tu en izmed problemov, ki smo jih morali reševati, na. Po neki logiki sem pričakoval, takrat, ko sem začel za to zadevo, na, ko sem gledal recimo učna enota. Na, vsako učna enota ima svojo šifro, na, šifro predmeta. In se mi je zdelo nekako logično, da se to uporablja tudi v Moodlu. Na, na kar so me seveda povedali, da tega ne uporabljajo. Na. Mi pa smo morali najti pravzaprav nek skupen element, ki bo kot neka, v bistvu, kot nek EMŠO, kot neka identifikacija, unikatna identifikacija predmeta, da ne je prihajala do zmešnjav. No? Zdaj v tem trenutku lahko povem, da smo našli za predmet, ki je v Moodlu, številko spletnega mesta. No? Ampak to je zdaj neka podrobnost, ki jo bomo potem operativno z vami reševali, ko se bo ustvarjal vaš predmet. Se pravi, številka predmeta je tista, potem ime predmeta, kdo je nosilec,
Če želite pisati, katerem semestru se bo izvajal, lahko dodate tudi opis in lahko dodate tudi dodatno geslo. Ta možnost obstaja, poleg tega, da se študenti morajo identificirati z digitalno identiteto, imate možnost tudi z dodatnim geslom določene predmete gradiva zapreti. Torej, potem pa nesete informacijo o gradivu. Pravi, za nas je pomembno, da je absolutno naslov gradiva. Spet, gradivo mora biti nedvoumno identificirano. Vi veste, da obstaja cel kup takih identifikatorjev, en izmed boljših ISBN. V primeru, da vi to sami počnete, boste preprosto z copy-pastom šli iz recimo umnika, če ste našli gradivo v umniku, ali iz COBIS-a, če ste našli gradivo v COBIS-u, te podatke prenesli. In najpomembnejši tale del je tale URL, ki pomeni trajno povezavo. Tudi to, se pravi, ko se bo ta aplikacija, če sva, jaz predvidevam, da se bo uvajala nekega dne, bomo imeli delavnice, ker tudi včasih pri tem prihaja do nekih nesporazumov, kaj je to trajna povezava. V primeru seveda, da vi ne boste šli preko tega elektronskega obrazca, še vedno bo obstajala možnost, da vi pošljete seznam po mailu ali date to komu, da vam to odnese, recimo. Potem pomembna zadeva je, ki je še ohranjena tukaj, je tale pripnite dokument. Vi imate še vedno možnost dodati tudi svoje neke prosojnice ali kakšne koli dokumente, ki jih uporabljate tudi drugače pri pouku. In pa seveda dodatne informacije oziroma inštrukcije. Vi, če predlagate neko knjigo kot nek vir, za to opombo seveda določite lahko, da se preberejo prvo, tretje in sedmo poglavje, lahko samo to, kar se pravi neka navodila pri delu s tem informacijskim virom. In pa spodnji del, ki zajema prikaz, je v bistvu samo izbirnik. Vi izberete, ali bo to šlo v obvezno gradivo, ali bo to dodatno, ali pa nadaljnje branje. Lahko izberete tudi vidnost. Se pravi, če imate predmet, kar po mojem mnenju sicer ni potrebno, ampak glede na to, da je to ameriška aplikacija, oni imajo to zelo natančno razdelano. Skratka, to bi pomenilo, da vi lahko že vnesete gradivo za naslednji semester in če prikažete tu vidnost, da se bo videlo šele naslednji semester, do takrat tega študenti ne bojo videli. Ampak od tistega datuma naprej, ko se pa začne letni semester, bo to gradivo spet videli. In pa od spodaj izberete samo vrste gradiva, se pravi, ali je to knjiga in knjiga poglavje, ali pa je to članek, ali je videoposnetek, skratka vrste gradiva. Torej, to je ta informacija o gradivu. S tem ste ustvarili, dobili svojo spletno stran, unikatno spletno stran za tem gradivom, kjer bo pisalo, tako kot se rekel, šifra predmeta, ime predmeta, vaše ime kot nosilca, kateri semester se to izvaja. Tukaj od spodaj pa se zdaj seveda ta mapica z obveznim. In ko študent klikne na to mapico, se mu bo odprlo, da se mora vpisati z digitalno identiteto. Če je seveda dostopal od doma, bo moral pa še dodatno vnesti poverilnice za oddaljen dostop. S tem bo prišel v naš umnik, v tem primeru je to umnik, ker se nahaja ta članek. Kot vidite, v levem kotu je celotno besedilo na razpolago in s klikom na tole bo prišel do polnega teksta. Zelo enostavno. Skratka, za tiste pa, ki uporabljate Moodle, pa je tudi ta aplikacija sva povezana, integrirana v Moodle. Torej, govorimo za tiste, ki uporabljate Moodle, veste, kaj je to zunanje orodje. Ptičnik in to je pravzaprav preko tega je to avtomatsko povezano. Kako to izgleda? Ko vi izberete dodaj dejavnost ali vir pri vašem predmetu, se vam odpre tele ikonce in ena tale ikonca pomeni učna gradiva. Ko boste kliknili na to ikono, to je zdaj trenutno sve ne morete narediti v produkcijskem Moodle, to je trenutno v tisti, ker imate dostop v testnem Moodle. Zato si seveda prizadevamo, da bi čim prej to prešlo v produkcijo, tako da bi lahko tudi pravzaprav probali v živo. Se vam preprosto, edina vaša stvar je, da tu zdaj vpišete
nek naslov, ki ga bo nosila ta literatura, obvezna in dodatna, karkoli boste pač izbrali. Ne? In ko se, ne, to je tole, ko bo študent kliknil na, na tole vašo obvezno in dodatno literaturo, se mu bo odprla. Tu so sedaj možne različne opcije. Ne? Zdaj, naj vas ne čudi, ne? Tu vidite v angleščini. To je tudi ena izmed stvari, zakaj je to še v tesnem obdobju. Ne? Ta aplikacija je v bistvu 99% že prevedena v slovenščino. Ravno pri tem modulu za učna gradiva se pa zatika, še nimamo dostopa do tega dela, da bi lahko to prevedli, ker je to neka oblika nekega widgeta, ki zahteva malo dalj časa pri njih. Ampak verjamem, da bomo tekom jeseni to uspeli rešiti, ne? Da bo to pravzaprav vse v slovenščini. Ne? Se pravi, bo potem, ne bo library resources, ne bo e-reserves. Ne? Kdor je študiral v Ameriki, ve, kaj to pomeni, to so ta učna gradiva. Ne? Torej, tu so seveda tudi možne različne opcije, kaj se bo prikazovala tukaj noter. Ne? Osnovna je, namen je tale, da se tale prikaže, ne? Se pravi učna gradiva. Dodatno ima profesor možnost, ne, če želi, ne, da poleg tega prikažemo študentu tudi vodič, ki je na to, če je povezano to z njegovim predmetom. Ne. In pa tiste podatkovne baze, ki se spet vežejo na sociologijo na nek način. Ne. In kar je, se mi zdi, zadeva, ki je obogatena in nas povezuje mnogo bolj to našo akademsko skupnost na vseh ravneh, se pravi, tudi nas knjižničarje, ki delamo v knjižnicah, z vami, ki poučujete, se mi zdi, da bi ta vest lahko postala trdnejša in bi tudi lažje, mnogo lažje sodelovali, mnogo manj bi bilo nekih ovir, ki so v bistvu v nekem, bi rekel, neke bolj v glavah, recimo. Na, zelo težko se kontaktiramo drugega, na, čeprav bi rabili včasih pomoč, na, da imamo na razpolago tukaj možnost, to smo mi knjižničarji v univerzitetni knjižnici, naprimer, da lahko študenti nas kontaktirajo za pomoč. Se pravi, s klikom sem, se pri njih odpre koledarček, kjer izberajo datum, kdaj smo mi na razpolago in se z nami dogovorijo za sestanek. V tem primeru bi seveda to potekalo, če ni možno, navaden način osebno, pa seveda preko Teamsov ali Zooma. Skratka, študent potem, ko klikne na tole, se mu odpre, kaj je obvezna, kaj je dodatna literatura, da smo to razširili vse, vidimo, ne, da je v prvem primeru neka knjiga, spodaj sta dva članka in podobno kot prej, s klikom se odpre varna oziroma trajna povezava na ta in spet v umniku in spet pri polnem članku. Skratka, če zdaj povzamem, kaj so prednosti uporabe učnih gradiv? Predvsem tale integracija, ne, v Moodle in pa seveda velika prednost za vse tiste, ki Moodle še ne uporablja, da lahko deluje kot samostojna aplikacija. Se pravi, taka dvojna narava, hibriden model je v tem trenutku tudi pravzaprav po mojem, ker koliko vem, ne uporabljajo vsi še Moodle, zelo primerna. In kot sem malo prej govoril o sodelovanju, ne, sodelovanje med nami je nujno. Pretok informacij mora biti čim manj oviran in hkrati nam omogoča seveda, da to sodelovanje razširimo tudi na druga področja, recimo. Ne. Mi smo na razpolago, če vi ugotavljate, da vaši študenti slabo obvladujejo neke tuje vire, ali pa nasploh neke informacijske vire, ne, boste vedeli, na koga se lahko obrnete, da jih napotite ali pa pravzaprav neposredno kontaktirate nas, da organiziramo eno tako izobraževanje. To so lahko tudi čisto kratka, eno šolsko uro, kjer dobijo osnovne informacije, tako kot sem danes predstavil, kje naiščejo, kako naiščejo, plus vsa tista izobraževanja, ki jih imamo tudi drugače na razpolago. Ne? Mi poučujemo tudi, kako iskati po posameznih podatkovnih bazah. Lahko vam pomagamo, ne, tudi pri sistematskih poizvedbah. Ne? V bistvu je to naša naloga in s tem se ukvarjamo. Ne? In pa seveda vse skupaj to, če povežemo, ne, nam to omogoča, da bo spoštovanje avtorskih pravic na mnogo višji ravni in da
izogibanje k plagiarizmu, ki krepi akademsko integriteto, bo v mnogo manjši nevarnosti, da se dogodi, če bomo sodelovali. Skratka, ja, jaz mislim, da sem bil zelo dolg, ampak zdaj spet so vprašanja na vaši strani. V vsakem primeru pa prej zaključim, vam predam besedo, pa še povabilo. Glede na to, da govorimo o testnem obdobju, bi si zelo, zelo želel, če bi se kakšni prostovoljci med vami, da bi me kontaktirali. Vidite tu moj poštni naslov, e-poštni naslov in izrazili željo, da bi želeli sodelovati kot poskusni zajčki. Mislim, da to, kar pravzaprav delujem samo v testnem modlu in imam samo testi, nimam dejanske pravzaprav predstave, kaj vse, na kak način vi pravzaprav skozi Moodle delate. Ne? In bi to znanje meni pravzaprav zelo pomagalo, krati bi pa tudi vi sami videli pravzaprav, na kak način je lahko, na kak način so te stvari, ki jih knjižnici dobro poznamo in jih ponujamo, uporabne tudi za vas. Tako za delo študenti, kot tudi pravzaprav pri vašem raziskovalnem delu. Tako, toliko z moje strani. Hvala, zdaj pa predajam, če je kakšno vprašanje. Najlepša